Jajo in pajo. Uhančki. Če bi zjutraj peteline zapel, bi še vsi spali kot zaklete trnjulčice. Čeprav dedek Bedenko, upokojeni marinar, o sebi pravi, da ima rahu spamec. No, vajenca, skočite iz postelje. Rana ura, zlata ura. Že zdavnaj sem skočil po konci. Kaj pa, če se mi danes ne poposreči? Opa! Papa se jeje! Kaj pa, dedek Bedenko? On vse, kar počne, počne s temeljitim premislekom. Če prehitro vstanem, mi je rado slabo. In moram še nekaj premisliti. Ga slišite, kako globoko premišljuje? Hop! Ha! Opazi! Kruci, muci, tole je bil pa tisoči val. Jaz sem nekaj nanašal. Uhančak je. Tega sem vendar podaril vajni prijateljici Miri za god. Ja, moramo ji ga vrniti. No, Mira, kateri uhanček ti je bolj všeč? Tale ali tale? Saj to je vendar kot zrcalo. V tej vodi vendar ni nobenega uhančka. Da ne? Potem pa pazi. Hokus pokus, čira čara, naj uhanček se pričara. Joj, ti si res pravi čarovnik. Hvala ti. No, striček, kako sem ti všeč? Všeč, ne všeč. In takrat se je vratovincu, ki ni bil samo mesar in kmet, ampak tudi trgovec v isti osebi, posvetilo. Par uhančkov ni en sam uhan. Dva uhančka se lahko prav dobro prodata. Mučil se je z mislijo, kam naj uhančke skrije. Zjutraj je Mira uhančka za stol iskala. Grem malo na zrak. Igrala se bom z žogo. Uhančka moramo najti, saj mi ni do njih, vendar bi jih rada imela. Seveda jih bomo našli. Ali pa mogoče ne. Jaz jih že ne bom iskal, pa če bi bili samih diamantov.
vendar jih bom našel ta tako gotovo, kot se imenujem Jaja. Joj, kako smo neumni. Vsega je kriva tvoja žoga. Kdor jo ima v roki, počne neumnosti. Greva, Jajo, greva na posvet z dedkom. Pa jih imam, prehleža kurenk. Piratskih uhančkov ni treba več iskat, fanta. Sama se bosta našla, ker sta začarana. Hitro pridite, stričku se je zmešalo. Vso trgovino bo razdal, vsakomur daje kar za ston, kar za ston. Poglejte. Kar meni ga prepustite. So se medenko, kar zemite si, kar ne verite si. Žal nimam niti pare. Nič za to, samo da vam tekne. Takoj sem z uhančki, da ne boste razdali vse štacune. Prekle za kurenk, le kaj mi je bilo? Ničesar vam ne dam. To bi vam bilo všeč, kaj? Da bi vam dajal za stonke, ne da? Tako bo boljše. Kaj? Ja, tako je, vajenca. Kdor ima pri sebi oba uhančka, mora govoriti in početi vse ravno obratno od tistega, kar želi. In to je nerodno, kaj ne? Joj, kako sem lepa z uhančkom in če imam en sam uhanček, imenitno, je še imenitno. Lepše. Nič ni vredno. En sam uhanček se prodati ne moreš. Vesel sem, da se je vse srečno končalo, prekle za kurenk.